Gledate oddajo Klepet ob kavi. Ljudje smo po naravi radovedna bitja in zanima nas, kaj se dogaja za plotom. Ne? Kako se imajo in kako pravzaprav živijo naši sosedi, kdaj dobijo obiske, kdaj vstajajo, kdaj hodijo spat, kaj poslušajo, kakšno kavico pijejo in o čem se seveda pogovarjajo. Eni sosedi, sploh tisti nad 70, ne, pa po možnosti še ženskega spola, so nekako boljši nadzorniki od vsakršne videokamere. Ja, tako tudi mim si lahko pogledamo, ne, naše sosede zelo rade pogledajo, kaj se dogaja pri sosedi. In v bistvu sploh ne ramo nobenega čuvaja. Ampak zdaj pa čist realno, ne? Zakaj toliko ljudi obožuje resničnostne šove? Verjetno prav zaradi razloga, ker nas enostavno zanima, kako se v prostem času obnašajo drugi, da jih pravzaprav nihče tudi ne gleda nam podobni ali pa povsem recimo običajni smrtniki in kaj točno delajo, ko mislijo, da jih nihče ne gleda. Oziroma, ko se v primeru recimo resničnostnih šovov spozabijo, da jih kdo gleda. Najbolj nas pa itak seveda zanimajo sočnosti, s tem pa tudi njihovo spolno življenje. O čem fantazirajo in česa si v posteli želijo Slovenci? Na vprašanja o spolnih praksah Slovencev se bomo danes pogovarjali s sociologom Ivanom Bernikom. Lepo pozdravljeni, moj bivši profesor, ne? Lepo, da vas gostim lahko tukaj. Zdaj ste že v penziji, moram reči, že bil gospod Ivan izjemno prijeten profesor in sem prej mu izpite z levo delala. Tukaj ste fajn predavo, tako da hvala lepa. Prijetno si ne mislijo enako. No, meni ste bili všeč. Ivan, da začneva na začetku, ne? Kakšni smo Slovenci kot spolni partneri? Torej, veliko seksamo v primerjavi recimo z drugimi evropskimi državami? No, kot veste, v medijih se pogosto pojavlja, da smo nekaj posebnega, ne? Da smo morda spolno bolj dremavi kot so drugi in zavrti. Ne? To je taka stereotip, ki se v medijih pogosto pojavlja. Raziskave imamo, v Sloveniji imamo kar srečo, ker imamo kar precej raziskav na to temo narejenih, predvsem Rena Klaus, epidemiologinja, ona je pač naredila dve obsežni raziskavi, tako da veliko vemo pravzaprav, ne, o spolnosti Slovencev. In ključna ugotovitev po moje je, da nismo nič posebnega. Ne. V primerjavi s tistimi državami, ki imajo te raziskave. Ne, teh raziskav v Evropi kar nekaj in tudi Ameriki imajo eno zelo obsežno raziskavo narejeno. Tako da pač, kar se tiče pogostosti spolnih odnosov, tudi kar se tiče sprememb na področju spolnih odnosov, ne, ker tu so se pač spolnega življenja. Tu so se velike spremembe zgodile, predvsem ženske so se zelo spremenile in spremembe tečejo isto smer pri nas, kot tečejo po svetu. Tako da nismo nič posebnega. V nobenem pogledu ali imamo vse, smo nekje na kakšnem delu spolnosti, pa vse prednjačimo, recimo pred ostalimi? Vem, da ko so bili rezultati te prve raziskave, ker so z Reno Klaus sodelovala potem pri pisanju knjig, ko so bile rezultati te prve raziskave objavljeni, si tam pokazali, da smo pri analnih spolnih odnosih razmeroma pač visoko. To je taka nova, razmeroma nova. Bravo, Slovenci! Takrat, ker jaz nisem poznal še rezultatih finske raziskave, ta zadnje, in se je izkazalo sve, da v vseh državah se pač to spreminja, Finci so bili že kar predvsej pred nami, tako da spet nismo nekaj posebnega. Tako da pač ta analni spolni odnosi so pač neka bolj novost, ne, in tu se verjetno so bile spremembe razmeroma hitre, pri heteroseksualcih. Ne. Kaj pa to pomeni odstotkovno? Ne vem, zihar vem, da vi imate številke v malem prstu. Ne. Kaj to pomeni? Koliko imamo teh analnih odnosov, recimo, procentualno? Pri številkah smo zdaj približni, ne, ker te številke je toliko, da se lahko kje malce zmotimo, ampak mislim, da približno 30% ljudi je v tej raziskavi reklo, da imajo izkušnje vse enkrat z analnimi spolnimi odnosi, da nimo. Ne? Ampak druga stvar pa je, da pač ta spolna praksa ni tako pogosta. To je pa druga stvar. Pač, da nimo 30% ima, vendar pa to ne prakticirajo zelo pogosto. Pri študentih, mi smo imeli potem narejeno raziskavo, kar je pa morda malo tako evropska redkost, imamo raziskavo na študentih tudi narejeno. Tam je ta delež večji, ampak zdaj natančne številke ne vem. Vem samo, da je ta delež večji, kar je razumljivo, ker pri mlajši generaciji pač eksperimentira na področju spolnosti nekaj več kot pri starejših generacijah, to je razumljivo. Ne? Eksperimentiranje ja, ampak po drugi strani so mogoče mlajši bolj odprti, ne? Ker se v končni fazi so tudi tisti starejša populacija prav tako v bistvu imela neko izkušnjo nekoč v mladosti. Ne? Smo vseeno mlajši bolj pogumni. To prav gotovo. Ja. Mislim, to so mlajša generacija prav gotovo pač ima, je, to se pokaže, ja. Da je pač veliko bolj odprta za novosti, ampak veliko več hoče poskusiti. To je pomembna zadeva. Tako da starejša generacija, po mojem, je bila problem v tem enostavno, da ljudje so preprosto spolnosti manj vedeli. To je pomembna zadeva. Ne? Ravno, ko sem zdaj se pogovarjal s starejšimi ženskami,
pač te informacije, ki so jih imeli v spolnosti, so bile zelo, zelo skromne. Ne? Tako da res je bilo vse pravzaprav, tako kot se reče Nobel po angliško, learning by doing. Ne? Pač sproti, so se, sproti so se učili. Ne? Pri mlajši generaciji pač informacije v spolnosti dosti več. Včasih dobro so te informacije tako, tako, ker internet je včasih delikaten, ampak kažejo raziskava, predvsem to je, in študentska raziskava in raziskava Klausov pokazala, predvsem ženske so razmeroma dobro obveščene. Ne? Razmeroma veliko vedo te odraščajoče ženske v spolnosti, tako da to se je zelo, zelo spremenilo. Kaj pa število spolnih partnerjev recimo? Kje smo, Slovenci? Ja, pri številu spolnih partnerjev smo nekje tudi pač v tem, zdaj pač to je odvisno od, od starosti. Ne? Pri številu spolnih partnerjev smo podobni ostalih, zelo se povečuje, ne? Pač to je pomembno. Ne? Število spolnih partnerjev se povečuje pri tej raziskavi, ki je zdaj že malo stara, ki je Rena Klaus naredila pred novejše raziskave, ne poznam podatkov. Tam je, mislim, da srednja generacija, to so bile ženske stare do 35 let, je že imela več spolnih partnerjev kot starejša generacija, ne? To prav, ki jih imela več časa, da bi si jih nabrala. Ne? To prav zelo hiter število spolnih partnerjev pri mlajši generaciji narašča, ker je pač, po moje zdaj že kar univerzalno pravilo, je ta serijska monogamija, da imaš zaporedje, to je del spolnega odraščanja, zaporedne partnerje, ampak to ne pomeni, ta promiskuitetnost je zelo malo v resnici, ne? Ampak je pa teh stabilnih zvez, ki so kratke, pa velik. Ne? Ena zveza, druga zveza, tretja zveza. To so v Nemčiji so ene študentske raziskave takoli porekli, da so študenti postali, ker so imeli tudi serijo raziskav in so rekli, študenti so postali bolj serijski in bolj monogamni. Zvestoba je postala zelo pomembna stvar, ampak malo časa, časa traja. To je pomembna zadeva. Ne? In iščeš potem pač novega partnerja. Tudi varanje, ponovat, če že obstaja varanje pri mlajši generaciji, je povezano z iskanjem novega partnerja, ne ponovat. Ne? Pač nisi več zadovoljen in se oziraš okrog, kdo bi bil morda boljši. Ne? Tako da se ne vara, tako da rečeš, vstop bom v zvezi, ne? Ampak bom nekaj tako si prvoščil poleg zveze še. Ne, bara se ponovati s temi nameni, da greš v novo zvezo potem. Ne? Ja, da se mečko zazihrajo mogoče ja, naprej. Ja, ne upajo, to pa nimajo jajc, nimamo jajc, ne, ljudje, da bi, to se mi pa zdi pogost problem, ne vem, mogoče tudi kakšna raziskava na to temo narejena, da pravzaprav ljudje ne zaključijo nekega razmerja, pa potem iščejo novo, ampak že v razmerju iščejo. Ja, ja. Ja ne, eni pravijo, ena razlaga je, da pravzaprav tudi tista razmerja, kjer so stabilna, zmerje malce oziramo v krog, če se kdo zanima za nas. Ne? To je v tem smislu, pa je to da že prej bilo tako, ali zdaj mogoče zaradi teh družabnih omrežij? Je malo več mora tega, ampak tudi preverjetno so ljudje. Pač spogledljivost obstaja že vse skozi. Ne? Približno vemo, koliko smo vredni. Ne? Pač v tem smislu, ne, da moramo zmeriti svojo vrednost in če nas partner nenadoma zapusti, da vemo, v kakšni situaciji se bomo znašli, pa koliko moramo biti popustljivi. Ne? Pač vemo, da se nihče ne zanima za nas, potem ostanemo za vsako ceno starim partnerjem morda. Ne? To je pomembno. Pa moramo malo trg raziskati. Imate prav, eni so govorijo o trgu zmenkov in porok, pač tako, ja, se li pač zelo tržno obnašamo. Ne, se en rezultat, en pokazatelj, da se tržno obnašamo, je zakaj se zmer najde ljudje, temu se ponovadi reče homogamija, da so vsi podobni, ne, po zobrazbi, po religioznosti. In dejansko tudi po videzu, vse bolj in bolj se zakonci nekateri. To je pa sploh druga stvar. Ja. To še nekaj me zanima. Ne? Kako smo bili pa Slovenci torej pri recimo teh vprašalnikih, ne, ko ste jih delali, odprti, ko ste se pogovarjali oziroma ste jih spraševali o spolnih fantazijah? A so kaj povedali? Teh vprašanj ni bilo, ne. Ker ti šment! Ja, ne veste kaj, te spolnih fantazije, ne, so pač to je bolj kvalitativni tip raziskanja, ki moraš ljudem dati priložnost, da veliko povedo, ne. In teh raziskav, meni, da obstajajo knjige, jaz tega moram reči, nisem kaj dosti bral, ker me niti ne zanima posebej. Obstajajo raziskave, kjer so ljudje pač, ampak ne pri nas, kjer ljudje govorijo o svojih fantazijah. Sam tu vemo, tu ljudje nimamo meja pri fantazijah, ne. Pač druga, mi je bolj pomembno primerjati fantazije ljudi in potem res njihovo vedenje. Ne? In je, kot vemo, to je tudi iz filmov vemo, ne? Da eno je fantazija, potem realnost je počasih dosti bolj pusta. Ne? Tako da, jaz domnevam, da so te fantazije neskončno bujne, ampak nas v raziskavah, pač teh kvantitativnih raziskavah zanima, kaj ljudje počnejo. Se pa da posredno sklepati. Mi smo naredili pred letom majhno raziskavcev kvalitativno na študentih, kjer smo jih spraševali v spolnem zadovoljstvu pa užitkih potem. Ne? In tam se je pokazali, da imajo ženske bolj bujno fantazijo kot moški, so bolj korajžne celo, mislim tudi večkrat pravzaprav vsi znajo predstavljati spolne prakse, ki niso tako običajne.
Moški se pa pritožujejo, da ženske nimajo domišljije. To je zanimivo, ne? Tako da očitno, pač zdaj s tem ehne raziskavce ne bomo pospraševati, ampak moški očitno premalo poslušajo ženske. Se to je sploh en poseben problem, ne? Pač komunikacija spolna, ne? Pač, ker je ključna stvar poslušanje. Se to ne pomeni samo beseda, ampak tudi poslušanje bolj na široko. In ženske so pač bolj odprte za fantazije in tudi raziskave kažejo. Ne? Pač raziskave kažejo to in ker pri nas je bilo kar nekaj raziskav na adolescentih narejenih in kažejo, ženske imajo veliko več homoseksualnih spolnih izkušenj kot moški. Mm-hmm. Pri odraščanju. Mm-hmm. One se ne štejejo, one se ne doživljajo sebe kot homoseksualne, ampak enostavno rečejo, zakaj pa se ne bi še malo na drugačen način poveselili. Ne? Tako da približno četrtina žensk reče, da ima pač nimo vse poljubljene pač z istim spolom. Torej, v bistvu se gre tukaj že za biseksualno izkušnjo. Kar se praks tiče, je to biseksualno, ampak oni se ne doživljajo. Praviloma se ne doživljajo tako, ne? Ampak kar se tiče praks, bi rekli jasno, to je biseksualna izkušnja, ampak se ne doživljajo tako enostavno pač reči, s tim meje so tako nepomembne. Pri moških je drugače. Moški smo dosti bolj pač strogi sami do sebe in tudi kar raziskave kažejo, moški smo bolj strogo sodimo homoseksualnost kot ženske. Moško homoseksualno. Moško, ja, ja. Vem, da na žensko ste kar navdušeni. Ne? Ja, ja. Ne, pa tudi ženske so tolerantne, bolj tolerantne do homoseksualnosti kot moški. Ne? To je paradoks. Ne? Tako da. Prav res. Mi dva se, Ivan, vrneva tako nazaj, poglejmo si aktualne klepetove dogodke. Vabljeni na meditacijski vikend, ki je namenjen začetnikom, tistim, ki želite meditacijo vključiti v svoj vsak dan. Nad vse se veselimo, znova poudarjamo za začetnike. Vabljeni na vikend za dušo, namenjen posebej ženskam na temo hormonov, pomlajevanja in dobrega počutja. Tokrat prvič na Pokljuki. Pridite z nami, nadihajte se svežega zraka. Takole, midva z mojim profesorem iz faksa, profesorem Ivanom Bednikom, sva nazaj. In zdaj kavice pri nas nimamo, Ivan, mi je zelo žal, pa ne, da ne znam kuhati, ampak je pač nimamo, ker zelo žal drahe živi. Hvala. Ne pogrešate. Torej, ja, jaz bom dodala nekaj novega mamo, mineralne kapljice. Jaz to še nikoli nisem probala, bom videla. Če bova preživela, se pravijo, da je to zelo fajn. Veganska zadeva, 100% naravni ionski minerali so in boj, da izjemno ukrepijo naše dobro počutje. Tako da, evo, na zdravje, Ivan, jaz bom probala, če je za kaj. Upam, da so po teh kapljicah vsebina na enega pogovora spremenila. Upava, da bova še zmogla do konca. A v redu je, brez okusa, je super, da se preživeta, ne? Wow, ja že čutam, kako se boš počutam. No. Ivan, veste, kaj me še zanima? Kaj pa kaj zadovoljstvo Slovencov v spolnosti? Kako smo kaj zadovoljni, ko govorimo o spolni praksi, recimo s partnerjem, s katerim smo v vezi? Ja. No, pa ena, sociologi ponovadi rekli, težko izmeriti zadovoljstvo. Ne? Mm-hmm. Težko, pač ena je zelo subjektivno. Pač, eno vprašamo, ena možnost je, da enostavno vprašamo in to je ne bolj enostavno, druga stvar. Eni pa rečejo, ja, morda pa orgazm pač pokazatelj, ne pač zadovoljstva. Ne? Pa v resnici ni preveč. Pač ta objektivni kriterij, ne, če bi že obstajal, ni. Zaradi tega, ker predvsem ženske rečejo, da ni orgazm tako neznansko pomembna zadeva, so druge stvari bolj pomembne stvari, kot je orgazm. Tako zadovoljstvo pri ženskah ni močno povezano z orgazmom, so druge stvari pomembne. S čim? Kaj je to? Kaj je bolj pomembno? Zdaj ste mi dal trnk. To je zdaj, jaz govorim o poprečju, ne, večinskem delu. Ključna stvar je komunikacija. Ne. Kako se partnerja sporozumevata. In ključna stvar je vendarle pri ženskah še bolj kot pri moških kvaliteta odnosa. To je ravno povezano s komunikacijo. Ne? Da ponovat se pač reče, ne, kvaliteten odnos pomeni pač tudi pač odnos, ki je povezan z eno globoka povezanost, tam je tudi spolnost praviloma dobra, ker je del pač komunikacije. Ne. Ker kaj se dogaja problem, Ivan? Saj meni se tako zdi, ne vem, ženske vjamramo, ja, se čez danes tudi pogledane, itak imamo del z otroc, pa tis, pa tret, zvečer pa začne tam nekaj fehtati, ja ne bom, ne? Mm-hmm. Točno to je, da pravzaprav zelo pomembni kontekst, v katerem se zgodi spolnost in čas, ki se ga li vzamejo. Ne? Uh-huh. Čeprav podatki kažejo, da se vzamejo malo časa za spolnost. Ne? To so na Finskem natančno gledali 15 minut. Ne? Tako da
to je pač res, res malo, ne, po svoje, ne, za nogometno tekmo si lahko vzamemo koliko je to, uro pa pol, ne, ja, za spolnost pa zelo malo. Tako da, to je pač ti seksologi, ki me tudi dajo malo na svete, zmeraj rečejo, pač za spolnost je treba pač preprosto vzeti čas in se potruditi, ne. Pač posebej tam, kjer, dobro, bežne spolnosti so druga stvar, ne, pač tam se dogaja in ja, tam so ljudje vsak motivirani morda, ampak to pač se zgodi in mine. Tam, kjer pa so ljudje v zvezi, ne, pa se reče spolnost, pač se treba potruditi tudi, da ne postane rutina, ne, to je pomembna zadeva, ne. No, to kaj pa rutina? Kako je s tem? Imamo kakšne informacije? Je spolnost rutina že v večini, recimo Slovencev ali pa nasplošno ljudem, no, po svetu? Ja, zdaj pač iz raziskav se pač da sklepati, ne, da so ljudje se navadijo potem, ko so v posteli, se navadijo določenih spolnih praks, ne, tako da je bolj res pomembno vzdušje, kot kaj ljudje počnejo. Vse tako nas, telo nas omejuje pri tem, kaj lahko počnemo z drugim, ne. Tako da je bolj pravzaprav pomembna je domišljija, pogovor, kontekst, to so pomembne stvari, ki po moje naredijo spolnost vznemirljivo. Je pa delež presenetljiv, da delež z, po študentski raziskavi je delež tistih, ki so zadovoljni spolnosti, malo više pri ženskah kot, kot pri moških. Ne? Tako da bi, to je pomembna zadeva, kar pomeni, da pač pri mladih ljudeh očitno, ne, pač so te zveze, ki večina mladih ljudi ima pač spolnost v stabilnih zvezah, tudi mladi ljudje. Ne? Tako da so zadovoljni z vezami in so verjetno zaradi tega tudi zadovoljni s spolnostjo. Kaj pa devištvo, recimo, je to zaželjena stvar, recimo, je to bolj ovira v današnji družbi? To se je zelo jasno spremenilo, pač devištvo samo po sebi nima pač neke posebne vrednosti, celo breme postane verjetno, ne, čez predoločeni starosti, ne, pa verjetno za dekleta postane pritisk to breme. Pritisk okolice. Sam je pa v te študentske raziskave se zelo zelo pokazalo, ne, da pravzaprav oni dobro povedal, ko gre to glede z prvega spolnega odnosa, da ni nepomembno, s kom imaš prvi spolni odnos. Ne, ne s komerkoli, ki pride v krog, ne, prav na nek način zgubiti devištvo ni problem, ampak s kom ga pa zgubiti pa je problem. Ne, ker danes se mladi ljudje sami odločajo, s kom bodo imeli prvo spolno odnos, tudi približno kdaj ga bodo imeli. Ne, in se vidi, da kar, so kar preudarni pri tem. Ne. Praviloma je tudi tako dve, čez 60% ima prvo spolno odnos z nekom, ki ga šteje za partnerja že. Ne? To prav ne z nekom, ki ga samo slabo poznajo, večina pa tistega, s katerima je prvo spolno odnos, že poznajo. Tako, ne? Tako, ampak velika večina ima pa to, ima pa s partnerjem. Ne? Tako da po tej plati izguba devištva ni čist nedolžna stvar, če hoč. Ne? Mladi ljudje pomislijo s kom. Ne? Ja, v končni fazi cel življenje pa točno vemo, s kom, mi se ga vedno spominjamo, pač, ker se kdaj pogovarjamo o teh stvarih. Točno to, pametno. Takrat, ne? Ja, čeprav je pa se na različne načine spominjamo prvega spolnega partnerja. Pri teh študentskih raziskavi nekaj to ljudje se še zelo dobro spomnijo. Ne? Pač. In večinoma rečejo, da si ni bilo nič posebnega, ne pa tak, ne, prav gotov. Ampak tisti, ki vstanejo, ki so še zmeraj s tistim, ki so s katerim smer prvi spolni odnos, ne, to pomeni, da pa zveza še funkcionira, so pa zadovoljni. Pa reče, bilo pa super, kar je razumljivo, ne, kar rečejo, nekam je vodilo, ne, ne, v eno stabilno zvezo. Ne. Ja, hvala lepa seveda za obisk, jaz upam, da še kdaj prijete, da bo še kakšno rekla, ne, lušten gost se bil, tako da, prav fajno, sem vesela, da ste prišli. Dobro, morda, ko imel kaj narejeno teh starejših ženskah, s katerimi sem se zdaj pogovarjal, o njih je pa, se mi zdi zelo zanimivo. Odlično, hvala lepa in seveda vabljeni ponovno. Hvala. Okay.